vsem, ki si upate sanjati in stremite po navidez nemogočem. Dobrodošli v oddaji Dan najlepših sanj. Ja, za nami je 12 zanimivih ponedeljkov, 12 posebnih oddaj, v katerih smo zavrteli svetove nič hudega slutečih ljudi in jih malenkost drugačne, malenkost bogatejše odložili nazaj v njihov svet, ki pa, kot nam pravijo, ne bo nikoli več enak. Jaz sem res vesel, da smo se lotili tega projekta, ki je bil res, da malo manj komičen kot moje dosedani, a tudi zato mogoče toliko večji izziv. Zato res hvala vsem, ki ste nas tako lepo sprejeli, tako tu v studiju, kot seveda doma. Hvala. Hvala za vse spodbudne besede in pohvale. Jaz sem prepričan, da se bomo še presenečali. No, zdaj pa je čas, da sedemo na nosočni vrteljak čustev in nekomu uresničimo dolgoletne sanje, ter mu pomagamo na njegovi življenjski. Slovenijo torej zopet zajema talentska mrzlica, spet se obeta doza enega smeha in nadnaravne akcije. Oddaje sicer štartajo jeseni, pred izbori pa bodo potekali že čez celo poletje, zato, dragi moji, pridite nas kaj pogledat, prijavite se, luštem bo, pridite se z nami imeti fajn, mislim, da je to ta glavno, pa da vidimo, kam bote prišli. Ja, ste za? Daj, doma, ja, za vse talente. Dobro bo, dobro bo. Ampak pravzaprav, zakaj bi sploh čakali na to, da se prijavite? Dajmo narediti kar en scouting med našimi gledalci, pa da vidimo, kdo kaj vlada. Ker jaz imam mnoho za talente, jaz vem, da nekateri ljudje mislijo, da nimajo talenta, ampak ga imajo, pa dajmo malo poprašati. Dobar večer, tlele gospod, živjo. Živo, vi ste? Vida. Vida? Imate vi kak talent? Kak je znate? Ja, veste. Kak je znate dobro delati? Ja, jaz vam povem, da smo z take dežele, z taga kraja, ki imamo talent, da lahko nabiramo češnje in to že z mladih nog. Spravi, vi znate ful dobro nabirati češnje. Tako. To je super talent. To bi lahko na odr dali eno drevo, pa malo. Pa v korco, pa. Jaz vem, da če žirija kakršnokoli darilo dobi, je ful bolj, mislim, dovzetna do tega, da spusti talenta naprej. Tako da vsakmo kilo češnjo pa, št, a? Ja, tudi lahko, zakaj se ne. No, dajmo, dajmo, bravo, evo, prite. A smo zmenjena? Zmenjena, dajmo roko, roko. Roko, evo, evo, imamo prvo kandidatko. Evo. Imamo tudi tukaj še enega gospoda, na kjero stran, takole, da ga bote tako. Živo? Zdravo. Vi ste? Dani, Dani. Dani, zdravo, kaj pa kje vi vladate? Ja, vredo. Vredo sem. Vredo ste, kaj pa kje? Vredo ste, to vidim, da ste vredo. Tudi prav vredo ste. Ampak kaj pa kje vladate, kak je znate? Malo plešem. Plešete? Ja. Pa ste razmišljali, da bi prišel na talente? Ne. Ne? No, zdaj, mi upam, da sem vam usadil to misel v glavo, pa da vas je tale aplavz vi. No, on je plesil prej pri ogrevanju publike. Dajte pokazati, kako se vam je zdel njegov ples. Je bil? Ja, ja, ja. Da ga boste videli vi doma, pa boste morali počakati na prvo, drugo tet ali pa šesto oddajo talentov. Super, odlično. Imamo še koga? Imamo kakega muzikanta, ki je dokaj špila? Ha? Tule, ti si sigurno kak muzikant, čak, kje bi prišel. Ti mi izgledaš tak muzikant, daj. Čak, kje, a da se tako da se odprem. Ja, živo si? Živo, ti si? Rene. Zdravo, Rene, ti? Igraš kaj? Igram harmoniko, večina inštrumentov, ki obstajajo. Čak, kaj, večina inštrumentov, ki obstajajo, didžeridoo igraš? Kak? Didžeridoo, ta avstralski. Če mi daš zaprobat, se naučim. A ga imamo? Nijemo ga, ampak, lej. Se mi zdi, da je bil tole toliko samo zavestno odgovor večino inštrumenta harmoniko. Daj pri do, daj pri do, da sem ja malo pogovorival o tem, no. Daj skoči. Kar tule, izvoli. Aba! Evo, čaki malo. Benjamina najbrž poznaš, če si gledal naše prejšnje oddaje, on je naš super ozvočevalec. Evo, zdaj že imaš mikrofon, da še rabim tega držati, najbrž ne. Daj povej, torej Rene, prihajaš odkot? Iz Lorenca na Pohorju. Lorenc na Pohorju, kaj? In tam imate vse inštrumente na svetu? Skoraj. Skoraj. Zato, ker obiskujem glasbeno, to je ta posledica. Aha, in se pravi, karkoli vidiš, primaš v roko in špila. Poskušam, se učim sproti. Sem, to moraš biti pa potem hud talent, ali kaj za inštrumente? Ja, mnogi pravijo, da sem. Aha. Upam, da se vsi strinjajo. Dobre je. Glej, ampak na začetku si pa omenil harmonko, ne? Tako. Ali kaj? Harmonka je pa tist paradni inštrument, ali kaj? To je pa tista špica mene. A rea, to si ti, pravzaprav. Kdaj si začel igrati harmonko? Pri sedmih letih. Pri sedmih letih? Ampak jaz sem slišal, da si jo baje imel v rokah že prej, imamo tudi eno fotko, leto. To si ti, ne vem, če ne, pri 16 mesecih, leto. Ha? To je bila plastična harmonika. A odkot pa to veselje do harmonike?
kot je na sliki razvidno, tudi moj dedi je že v preteklosti in še danes igra. Aha. Danes vedno manj, no, zaradi tega, ker pač vidi mene, ne, on to meni me spodbuja, mi daje to moralo podporno, da jaz ustvarjam in delam tudi svoje lastne komade. In ti stoji ob strani in te, bravo, tudi svoje lastne komade, ja. Ampak, dober, tole harmonko si ba je pol kar hitro prerastel, ne? In kot si rekel, pri šestih, sedmih si potem dobil, kako je bilo? To je bila ena izmed treh, ki sem jih dobesedno raztrgal. Aha. Ker niso bile dosti. Od divjanja na njej. Če se prav spomnim, sem pri šestih letih dobesedno od svojih staršev zahteval svojo prvo harmoniko, ker sem bil tako, da rečem, odvisen že pri teh mladih letih. Super, se pravi, kaj, če si prej rekel, da tvoj dedi igra, se pravi, si ljubitelj narodno-zabavne glasbe, najbrž. Tako. V redu, se pravi, prava harmonika pri šestih. Dobro, jaz pa vem, da sta od takrat ti in tvoja harmonika nerazdružljiva. Drži. To mi je povedal nekdo, ena oseba, ki je zelo ponosna na tvoje igranje. Ja, se ti kdo sanja, kdo bi to lahko bil? Ne. Ne? Če malo pomisliš. Dobro, lej, ne bom te predolgo pustil v temi. Deva kar pogleda, kdo nam je zaupil te informacije o tebi. Saj je ta oseba seveda nocoj z nami in jo bomo zdaj povabili na oder. Z nami je tvoja mama, Anita Črešnar. Večer, živjo, evo kar izvolite. Ja? Nisi pričakval tega, le, da bo tvoja mama tu, ne? Ker ste prišli cela ekipa, ne, iz Lovrenca na Pohorju, kolikor vem, ampak tvoja mama, na kaj ste se izgovorili, kakje obveznosti, da imate, zakaj ne morate zraven? Rene je šel na izlet. Aha. Užival v izletu. Ga mora mama malo pustiti. Seveda. Ne, tako. Ampak, dobro, tvoja mama Anita nam je malo pomagala in nam zaupala vse tvoje dosežke, ki si jih seveda s trdim delom in močno ljubeznjo do glasbe sam dosegel. Se ti je zdelo, da za tem stoji mama, da ima mama kaj prste? Mesi kaj slutu, ne? Dobro, ampak, deva, Anitka, kar midva še kako reči. Torej, sam je povedal, pri šestih letih raztrgo je prej par harmonik. Kako ste vi videli to njegovo zanimanje za harmoniko? Torej, mi smo v njemu res videli že od pleničk ven, potencijal eden do ljubezen do harmonike, namreč zelo rad je poslušal narodno zabavno glasbo doma in ko se je to vrtelo, je to on zaplesal. Ja, tukaj tudi vidimo par teh fotografij. Točno. Se pravi, celo življenje prepleteno s harmoniko. Točno tako. Majhna, večja in potem še največja. Dobro, tudi nastopal si. Začel je z plastično, aha, ne eno, dve, tri, na to pa spravo. Ampak potem ste ga opisali tudi k učitelju, ne, če prav vem. Ja, pri sedmih letih ampak smo ga opisali na, pač k enem gospodu, ki je bil tudi sam talent, dobro, August Ušec, aha, ki je z njim delal dobri dve leti in nam je tudi svetoval, da Reneja vpišemo zares v glasbeno šolo, kajti v njem je videl zares velik talent. Aha, se pravi, potem on ga je naučil, kar ga je imel v dveh letih in potem si šel v glasbeno šolo. Ja. Jaz sem slišal tudi dobro, da sta s harmoniko tako ali tako nerazdružljiva, ampak tudi ko harmonike ni zraven, da ba je, tudi ti s prsti, kaj počneš v šoli? Tako, tudi v šoli, na primer, med vsakim predmetom, med matematiko, med angleščino, bilo o čem gre tema pogovora, prsti letijo po mizi, to... Ti vadiš tako na splošno zadovoljstvo najbolj vseh učitlov, a to z nohti? Ja? Ja. Tak. A lahko mogoče golico sam na suho, se da, tu na tem listu? Ček, daj dva. Pa dam dva, daj. Za base pa za. Aha, za base, ja, daj. Ja, to je to. In to je ta suhi trening, če se temu lahko tako reče. A ne? Ja, dobro, lej, odlično, torej pri šestih, sedmih zametki, ja, potem učenje. Ni pa čudno, seveda, da je Rene napredoval iz leta v leto in profesor ga je začel potem prijavljati tudi na razna tekmovanja. Ja. In mislim, če lahko kar sam poveš, bo jesi dosegel neke hude uspehe. Kaj so tvoji vsi uspehi? Če jih lahko spoh našteješ. Imamo tudi neki fotografiji. Aha. Ja, najbolj ponosen sem vsekakor na tri zlate plakete in pa na pet zlatih plaket iz državnega tekmovanja. Aha. In, kot sem že omenil, pet zlatih priznanj iz tekmovanja za nagrado Avsenik. Se pravi, sama zlata, a kdaj kaka srebrna? Jo, tudi srebrna si dobrodošla. So dobrodošla, ja. Samo, da je neka kovina, ampak
Drugače pa, ko smo videli tudi na enem od prejšnjih posnetkov, vsi nastopaš tudi na televiziji, nastopaš na porokah, na veselicah, na dobrodelnih prireditvah, na radijih in pa ste to pri svojih 15-ih, ne? Čeprav vem, 15 let si star, 15 let, je imel že več kot 600 nastopov. Ha? Ta pa to? Neverjetno. Ha? Dobro, zdaj na prvi pogled zgledaš kot res tako en idealen dečko, ampak si tudi nekaj v špiču, no? Ha? Maška, jaz sem slišal, da si bil enkrat ful velik fan, navdušenec nad Ninja Želvami. Tudi, da je s tem povezana ena anekdota. Se spomniš tega? Se spomnim. No, lahko veš, kaj je bilo? Se spomnim, da ko sem gledal te Ninja Želve, to so se pretepali, so imeli sable, so imeli katane, so imeli vsa ninja orožja. Ja, šurikene, jaz. Ja, to je. Se pa jaz spomnim, da doma je pa moja mama in stara mama. Glih takrat so neke rože so dobili. Sem je že zdi, da vem, kam to pelje, ja, in kaj je bilo. In ti so se tako lepo se meni zdelo, ampak ker pač Ninja Želve so bile več od rož, ne? Seveda. No, še vedno so. Ja. Pa sem hitro iz okolice dobil kako palco, pa sem rekel, to je moja katana, po rožah, adio. Ja. Dobro, zdaj imamo tu tako iz prve roke, lahko replika, replika, ja? Ja, točno tako. Rene je potolko rože čisto dol, tu pa tam je bilo kakšen štrtlen, rož nikjer. In? Splošno zadovoljstvo in veselje. Jo, meni je skoraj kap, ko se je prišla iz hiše. Pa ste ga kdaj potem kaznovali, da ste rekli, zdaj si pa to naredil, zdaj pa ne bo harmonke za en teden, ne? Ne, nisem ga kaznovala, sem ga sicer vprašala, Rene, kaj pa to vse pomeni? Ja. Pravi pa, jaz sem Ninja Želva. Vada, kdo pa drug? Dobro, ampak, lej, odlično, ne, super, zdaj me pa še zanima, nisi ostal samo pri preigravanju tujih pesmi, kot si že prej sam rekel, pišeš tudi svoje. Napisal si dve avtorski pesmi, čeprav vem, ko harmonika prevzame, in Zvoki Lovrenških jezer, in za to ta drugo pesem si posnel tudi videospot, ne? Tako. Kako je bilo? Kaj lahko poveš o tem? Super. Kdo ti je pomagal pri snemanju, kaj? Pri snemanju, predvsem bi tu izpostavil glasbene prijatelje, ki so se zavzeli za to, da smo tudi studijsko posneli to. Aha. Svojim staršem bi se zahvalil za vso podporo. Bravo. Ekipa je bila super. Vsem glasbenim prijateljem, vsem, ki so na kakršen koli način. Se pravi, so tvoji prijatelji stopili skupaj in ti pri tem pomagali, da si uspel to narediti. Lej, to je zelo močna podpora, tudi slišal sem, da podpora kraja in občine je bila prisotna. Tako, jaz bi dodala tukaj, da za tem stoji tudi občina Lovrenc na Pohorju, kaj ti brez njih ne bi mogli posneti videospota. Tako, hvala lepa, da ste me dopolnili. Jaz sem slišal, da si v svojem kraju zelo priljubljen in zato smo se z našo ekipo morali prepričati na lastne oči, če to drži. Rahlo pod krinko smo se odpravili v Lovrenc na Pohorju in poglej, kaj so tvoji sokrajani povedali o tebi. Lovrenc na Pohorju ima 3200 prebivalcev in seveda zelo nadarjenega glasbenika Reneja, ki z njim živi celotni Lovrenc. Vsi krajani točno vemo, kje Rene živi, saj se iz njegove sobe vedno sliši, kako vadi. Lovrenc na Pohorju nima Petra Prevca, nima Tino Maze, imamo pa Reneja Črešnjara, na katerega smo vsi Lovrečani zelo ponosni. Rene je edini človek, ki mu lahko vse zaupam, preživljam prosti čas z njim. Kot oseba se mi zdi perfekten, boljšega prijatelja se ne bi moral želiti. Ja, Rene ima tudi veliko oboževalk, saj je nasmejan in prijazen in pa tudi postaven. Ja, če Rene kdaj zaigra, stopimo skupaj na kup in ga poslušamo, zraven ploskamo, tudi kdaj zapojemo ali zaplešemo. Večkrat pihalna godba povabi medse Reneja za popestritev programa, moram pa dodati, da sodelovanja še nikoli ni odklonil. Rene na vseh prireditvah igra brezplačno. In če Reneja vprašaš za račun, koliko sem ti pa dolžen, on vedno reče, bomo že. Rene je takšna osebnost, ki je vedno pripravljen pomagati in sedaj je napočil trenutek, da tudi mi, Lovrenčani, pomagamo njemu. On ima pred seboj jasen cilj, kaj bo v življenju počel, in gre proti njemu.
Renejeva želja je, da se upiše na ta glasbeni konzervatorij harmonike in jo tudi uspešno konča. In si želimo, da bi uspel na svoji glasbeni poti. Škoda, da takšen diamant ostane neizpiljen prav zaradi financ. Rene, ponosni smo nate! Kaj pa to? Res si lepo zapisan v svojem kraju, a? Ja. Kako je bilo to lepo slušati? Perfektno. Lepo, ne? Ponos, res. Meni je bila tudi, če posebej všeč, izjava sošolke Brede, da kar nekaj punc meče oči za tabo. Kaj boš povedal na to? Sicer jaz tega ne opazim, ampak govori pa se, ne? Aha, torej, bodite bolj očitne. Tako. Dobro, lej, v videu si videl same lepe stvari o sebi, Rene, ampak kaj pa se je zares dogajalo in se pravi, kaj se je še dogajalo za tvojim hrbtom, veliko tega pa boš zvedel takoj po oglasih. Smo že naprej vodaj Dan najlepših sanj, poleg mene 15-letni Rene iz Lovrenca na Pohorju, harmonikarski talent, v šori odličnjak in vsa leta zelo dejaven tudi v domačem kraju. Je res? Tako drži. Res. Res si fant otvara, zdaj zaključuješ 9. razred osnovne šole in imaš že tudi jasen plan, kaj želiš početi naprej, ne? Če prav vem. Tako. Naj povem, da marca so tudi potekali sprejemni izpiti za konzervatorij za glasbo in balet v Mariboru, katere sem uspešno opravil. Dobro, bravo, se pravi, tvoja želja je, ja. Tvoja želja je se torej upisati na konzervatorij. Kaj pa potem naprej? Potem po teh 4 letih pa še naprej na akademijo za profesora glasbe. Profesor glasbe, se pravi, rad bi širil to ljubezen do glasbe naprej na otroke. Tudi med druge. Aha, bravo, zakaj pa? Zato, ker to se more razvijati, to je nekaj tak fascinantnega, brez glasbe to ni življenja. Res, ni življenja. Ja, dobro, treba je, ti si... Ker na hitro si odpravil tale konzervatorij, šel si na sprejemce in je bil sprejet, ampak je to zelo zahtevna stvar, kaj ti pride na ta sprejemni izpit, za vas je bilo 96, 97, če vem prav, in tam sprejmejo samo 2 ali 3 kandidate. Izmed harmonikarjev, drugače pa 28. Drugače pa 28. Za en razred. 2 ali 3 harmonikarje in eden od njih si ti. Pasti to. Ampak jaz sem slišal, da ti sploh nisi bil kje preveč napet, ko si šel na te sprejemne izpite, tudi potem, ko si odšpilo tam. Ja, to sem se držal nekih navodil svojih profesorjev. Vsak profesor za posamezen predmet mi je povedal, Rene, bodi sproščen, bodi, kar si, nič ne mora biti narobe. Kakšen si. Samozavestno na izpite in kako so te dojeli potem tam profesori? Super. Super. Tako. In izpit si upravil in tam si zdaj. Se pravi, prva stopnja tvojih želja se je že uresničila. Super, ampak sem pa slišal, da je pa upis na to šolo možen samo, če imaš pa svojo harmoniko in to prav posebno harmoniko. Tako je. Je to res? Aha. To je kromatična harmonika, katera sicer glede cene zdaj ne bi ne, ampak je res, ni lahek zalogaj. Zelo, zelo draga. Mogoče bi tu kaj več lahko povedali vi, Anita, ker vi poleg skrbi za 3 otroke seveda potem večino svojega denarja namenjate za to, ampak... Točno, večino svojega denarja namenjamo za Reneja, za glasbeno šolo, torej za inštrumente, za vse stvari, ki jih Rene potrebuje. Res, to je veliki zalogaj. In tudi za harmoniko ste potem začeli nekako zbirati denar, ker ste videli, da mogoče sami tega ne boste zmogli. Torej, v bistvu sem razmišljala, kaj storiti. Kako sploh Rene omogočiti vpis v glasbeno šolo oziroma začeti, da bo sploh lahko začel obiskati glasbeno šolo. In na kar sem pač vseeno nekako se odločila, da pač nekako dam pobudo na občino Lovrenc na Pohorju, ker mi je bila najbližja in vedno v pomoč. In sem jim tudi napisala, seveda, eno vlogo. Vlogo, kaj so odgovorili? In moram povedati, da sem prav presenečena oziroma mi je polno srce, kajti zelo hitro so se odzvali in tudi zelo hitro so pomagali, koliko se je le dalo. Ja, če jaz prav vem, se je celotna občina, celotna občina in tudi posamezniki, se je angažirala, lotili tega projekta. Vsi so se lotili
na pomoč in so nam tudi priskočili res ob pravem času. Ja, čeprav ponavadi so te prošle dokaj hitro zavrnene, ampak tukaj je šlo predvsem za to, da je Rene... Ne, naša je dokaj zelo hitro bila... Uslišena. In... Najbolj tudi zato, ker je Rene tak, kot je. Točno tako. In je bil tudi nespremni tak, ampak je tak dober človek in se pravi deli to svojo dobroto in igra na vseh teh preditvah za občino in potem je občina rekla, dajmo mi nekaj narediti za njega. Ta občina je stopila skupaj, moram povedati, in so se res lotili tega, kako ne rečem, projekta. Kako... Ja, bej so se, občinski odbor se je bil odpovedal celo sejninam za to. Točno tako, res, drži. Občina je tako ali tako dala nekaj denarja in tudi župan je uredil nekaj pokroviteljev, čeprav vem, tudi vidva z možem, ne? Tudi. Da se lotila projekta. Tudi, ja. Ampak, Rene, si vedel, da se je zate sprožila taka cela akcija? Ne. Ne, nisi vedel, to je bilo vse narejeno skrivno. Lej, zbiralna akcija je tekla. In tvoji starši in sokrajani so zate zbrali zavidljivo vsoto denarja, moram povedati. Ampak sam si že prej rekel, da je ta harmonika res velik zaloga in kljub visokemu znesku to, kar so zbrali, ni bilo dovolj za harmoniko. Zdaj, če tvojim najbližjim in sokrajanom ne bi uspelo zbrati dovolj denarja, bi se tvoje sanje, da greš na konzervatori, žal morale končati. Ampak vedi, da je bilo veliko ljudi v skrbeh zate, verjetno še najbolj tvoja mama. Ampak ko smo mi slišali tvojo zgodbo in predvsem, ko smo slišali zgodbo o kraju, kjer zares pomagate drug drugemu in v takšnih trenutkih stopite skupaj in ker prav to tisto, kar želimo tudi mi sporočiti ljudem s to našo oddajo, če stopimo skupaj in pomagamo drug drugemu, je vse mogoče, smo se odločili, da je ta trud in to slogo, ki jo vi izkazujete, nujno treba nadgraditi in nagraditi. In zato, da ti omogočimo nadaljevanje šolanja, smo še mi primaknili svoj delež in skupnimi močmi zbrali dovolj denarja, da ti lahko danes podarimo čisto novo in čisto tvojo kromatično harmoniko. Ta harmonika, Rene. Ha? Tole je ta harmonika in če komu smo res veseli, da jo lahko podarimo tebi, da jaz bi predlagal, da si jo kar daš gor, se spomnim, če so tile paski dost dobro naštimani. A bo? Čakaj, to ga zaprimo. Ha? Pa da vidimo, če v redu dela. Ha? Še spode. Ker to je baje res zelo kompleksna harmonika. Kaj vse to mora imeti? To je... Ha? Ne, se spoh ne more odgovoriti, se bo kar se igral. Ha? Bomo eno na hiter. Daj, da vidim. To je res kompleksna harmonika, tudi ko jo pogledaš ogromno nekih gumbov in da mora biti tudi personalizirano narejena na človeka. Jaz upam, da bo rejo. Bi te pa prosil, če jo lahko zdaj za trenutek daš nazaj, ker smo mi izvedli še nekaj, dragi Rene. Še nekaj, kar lepo je odloži noter. Ja, viš, to je zdaj tudi drugače bo zapakiral. Zelo težko je. Koliko ima to kilogramo? To je, mislim, na 15. 15, ja, zato si toliko postavim pa močen. Ker dajmo jo v škatlo, če lahko. Takole je bila, ja. Ker kot rečeno smo mi izvedeli, da imaš še eno željo. Nekdo nam je zaupal še nekaj o tebi, kar sedi nazaj, bova takole naredila.
Evo, pa dejmo kar pogledat, zakaj gre. Naš Rene ima Gadjo bolezen. Zelo rad posluša Gade in jih obožuje. Tukaj ima plakat, katerega smo trgali v največjem dežju. Bili smo mokri do kosti. Ima tudi telefonski ovitek, ki smo ga dali delati prek spleta. Fu, majca, ki je prispela v 24 urah. Bomba. Ima tudi zapesnico, od katere se ne loči. Da ne govorim o verižici, ki je sploh ne sname niti po noči. Dodal si je še od zadje na računalniku. Skupina Gadi. Kaj ne rečem? Rene obožuje Gade. Ne vem, če je še kdo, ki jih bolj obožuje kot on. Aha. Spet ta mama. Spustila nas je v tvojo sobo in nam ni bilo treba preveč fejs gledati okrog, da smo videli, da si oboževalec skupine Gadi. Malo si bil presenečen pri tele majčki? Ja. Zakaj? Novost. Novost, ne? Sploh nisi vedel, mama, kaj je to? Ja, to pa šele pride. Presenečenje, ne? Presenečenje. Naročili ste jo in jo dobili in zdaj jo ima sploh še ne ve za to. Ja, še dodaten fent, ampak to ni tisto presenečenje, ki smo ga mi pripravili. Daj, povej mi, kaj ti je tako všeč na Gadih, no? Zakaj Gadi? Ta ritem, oni so tudi kot osebe, ne samo na odru, tudi za odru, oni so odlične osebe. Moram reči, da se tudi večkrat, mislim, na kakšnih različnih špilih se srečamo, pa kakšno rečemo po domače. Aha, se pravi, ste jih že spoznal? Tako. Dobro. Jaz sem zdiš, da so ti tudi poslali enkrat neko kartico, ali kaj? Tako, drži. Se pravi, z njihovimi podpisi. Z njihovimi podpisi, a pa se pravi, če si tak njihovo oboževale, znaš, kako njihovo zaigrat, ne? Znam. Znaš? Znam. Kar vse je najbrž, kaj? Večinoma. Večinoma. Dobro, ampak jaz sem pa slišal, da si pa bej želiš enkrat tu z njimi v živo zaigrati, je to res? Je res. Pa si jim to že rekel? Ne še. Ne še. No, lej, dragi Rene, skrajni čas je, da jim to rečeš v živo, kaj ti danes so samo zate tukaj Gadi! Zdravo, Dani. Zdravo. Evo, Rene, kar izvoli nazaj, ampak preden jih napadeš s tvojim vprašanjem in s tvojo željo, mislim, da ti imajo tudi fante nekaj zapovedati, ne? Mamo, zdaj kot harmonkar je še meni vse skupaj preveč čustveno. Ja, ne, hodo, ne? V glavnem, Rene, veseli smo zate, tudi mi smo verjeli v tvoj talent in veseli smo, da se ti je uresničila ta prva želja s kromatično harmonko. Zdaj pa smo na vrsti mi, da imamo mi eno željo in ta želja je, da je z našo harmonko zdravo nas zaigraš za ljubem do všes. A? Bo šlo? Poznaš komat? Bomo probali. A bote probali, ha? Imamo tudi seveda, kot rečeno, pripravljeno harmonko zate. To je ta prava gadovska harmonka. Pa da bo zvenelo tako, kot mora, ha? Dober je. Vse narejen? Je štekaj vmes? Bo šel vmes, ja, zato da bo se dve harmonki skupi. Iz kjerga dura gremo? Ja, ja, ja. Dobro, sej, lej. To se mora zdaj harmonkarja trajala. Gleda se vidim malo pomeniti. Tako? Vi lahko z veseljem plosk, da lahko ustanete, lahko zaplešite, kakor hočete. Prepustite se občutkom. Torej, drage dame in gospodje, nocoj prvič v našem studiju v živo skupina Gadi in Rene Črešnar. Petkrat si mi obljubila, da zame si boš čas vzela, da skupaj bova kaj popila. Še upam, verjamem, da vidim fante okoli tebe, kako krašino se borijo, da na pesem te dobijo. Ti je polna lažnih not, a ja zaljubljen do ušic, zaljubljen do nebic. Treba te iz srca, ne boš pozabljena, zaljubljen do ušic, zaljubljen do nebic, zavidno ti priznam, le tebe
Tako, dragi gledalci, veselje in čas mi je bilo deliti številne zgodbe, ki smo jih vsele pripeljali do srečnega konca. Od svojo zadovoljno zaključujemo prvo sezono oddaje Dan najlepših sanj, a kljub temu ne bomo pozabili na vaše želje. Ne držite jih predolgo v predalu, skrbno jih bomo prebirali in iskali načine, da vam jih uresničimo. Zato nam kar pogumno pišite še naprej. Še enkrat hvala, ker ste bili celo sezono z nami in sedaj še zadnjič 13. letoš lahko noč in živeli. Levace in srca.